Nekaj slovenskih reperjev bomo slišali v nadaljevanju, z mano pa je Marko oziroma MK. Lepo zdrav. Pozdravljen. Marko, slovenski reperji ne mirujete, kot je slišate. Ne vem, zakaj bi mirovali, zdaj imamo perfektni čas, da ustvarjamo. Ste zelo produktivni in kot kaže, lahko splet združuje. Ja, sploh, če ima en izmed producentov hudo idejo in v tem primeru je to Hugo Smeh, ki nas je v bistvu vse skupaj spravo na en komad. In nastala je skladba 2020? Bova rekla kar 2020, ja. Kako ste se zbrali? Po kakšnem ključu? Mislim, da je ključ bil predvsem ljudje, ki sodelujejo z Hugh-em, z Hugotom in so mu blizu in ki trenutno z njim ustvarjajo. Mes pa se še jaz dobil povabilo, pa še enih par fantov, kot so Doša in podobni. Nekaj že uveljavljenih imen, veliko pa je mladih reperjev. Tako je, tudi na začetku smo nisem vseh poznal, ko so bili na komadu. Ampak ja, mladi prihajajo za nami in prihajajo močno. Kako pa skupaj sestaviti tako besedilo, ki je dolgo, mislim, da 8 minut oziroma 9 minut? V bistvu se na začetku si vsak zbere svoj instrumental in se določi dolžina njegovega teksta. Potem pa vsak svoj tekst napiše in tudi posname, pošle treke oziroma svoje vokale k producentu in potem ta združi vse to v eno skupno celoto. In na koncu nastane skladba, ki je prepredena tako s humorjem, razmišljanjem, pa tudi ne nazadnje, mogoče malo kritiko. Nastane v bistvu vse, ne? V 9 minutah je vse. Od družbene kritike, tako si rekel, do totalne zajebancije. Ljudje smo različni, na različne načine preživljamo karanteno in prav je tudi, da na nek način pokažemo, kako handlamo te stvari, v bistvu vsak sam pri sebi. In potem krona vsega je še video? Ja, video je bil pa v bistvu čist spontan tudi, Andraž Drobnič ga je naredil, je pa FaceTime calli, ne, če skratim zgodbo. Torej, kličemo se med sabo in si repamo parte. Skladba bova sedaj postala tudi našim poslušalcem. Marko, verjetno je to enkraten projekt. Ali dobi še kako nadaljevanje? Ja, jaz mislim, da bo iz tega projekta nastalo dosti prihodnih sodelovanj. Bova pa skladbo v letu 2020 oziroma 2020 spustila tudi našim poslušalcem, zato izvolim. Beseda je tvoja. Torej, dragi poslušalci, slišali boste skladbo 2020 in vsaka čas vsaki radijski postaji, ki ta komad zarola. Julie. Yo, Eric got that heat. Yes, he does. What up, Eric? Shout out, equipa. What up, Hugh? Dali so mi 8 barov, tak da nejam sit naro. Zdaj imam končno čas, da se bom postaral. Obudil v life vseh pozabljenih stemo. Posvetil si čas in špilo NBA za ženo. Dosti tremo, dosti snemo, dosti jedo, dosti spremlo. Politiki servirajo pitike, tolk v vednost. Ne se čudit, ko nas pustite spet bun. Če bomo krčmari hoteli hitro poravnat račun. Dali so mi še 8 barov, Hugh je rekel, da sem poharo. Polje scalo, prišel sneg in potres je vdaro. Upam, da ste doma in da ste leni. Imam feeling, da ko bo konec tega, bojo še večji problemi. Spet stare face na sceni, vemo kaj to pomeni. Mogli bi protestirat samo in pa še da smo v karanteni. Poskrbite za svoje in one, ko ne morajo sami zase. Ne paničarit, računajte na boljše čase. Čas namenil friendom, ker drugac smo odsotni. Čeprav so hladni ekrani, vsaj na smehi so topli. Medtem ko vladni organi bi za zaslužek se stepli. To da folk na šihtu tvega zdravje niso varni ukrepi. Danes bom zadržan doma in si živce masiru. S treningom ostvaril, telo bom rekreiru. Sreče ne bo preprečila mi nobena korona. Glasba je upor in upora, kultura od doma. Jo, se se musko pije, stari, ali se mi že miša. Mic check na track in alko grevu šesa. Nobe ne rabi keša, pesa jointe dni. Poseno se obnašamo, kot da smo smotani. Pravijo, da naj ne čakam, da se mi ne splača. Da situacija se vlekla, bo ko moja plača. Moj studio palača, da ustvarjam notar za zmeri. Life po delih, zdaj po dnevih, prežvimo na šterih perih. Požeri, odperi, gran, kot čeri je isti plan. Se obleku na netu, šteku zdaj na insta kilogram. Me jebe, kar karantena je status moje ljubezni. Zognu se te bolezni, požeru vam novo pesmi. Nimam dnara, tedni po tednih v karanteni. In predsednik vlade ne špara geni. On je zvišil se plačo, leka in pride na mizu se kvačmo. Ni haska, velik le solucije z maskami. Pred spomenik revolucije na trg republike vlada. Je veru sem mnenja, da v duši pripada nam je vsem. Te nam življenja krojijo bedaki, sami ne živijo enaki. Komu na čas, Marko, res, ma dortle ne dvomu, oblast da je smešan. Že
I res ne želimo velik, sem da se znebimo razlika. Mlade umetnike, male podjetnike, nehate fukat u rič. Lok hoče sam čuka nardjeć. Kupam lahko vse, sam ne moram kupat sajta. Yeah. Leka je sonce od zuni, sam je faka, mi moramo bit u bajta. Yeah. Hvala Bogu za papir pa da kulike drugaj, cijele dneve neki swipam. Yeah. Kada nimam svojega lajfa, kupaš lahko vse, sam ne moraš kupat sajta. Evo nam cajt, sam noben ga ne porajta. Zbrisu sam Google koledar in uro sem razbil. Zemlja rabi počitek in iskreno tud jaz bi se malo spočil. Sobnim kolesom na rožnik letim, skos miči v pižami predavanjem sledim. Pride petek, zvečer pred spanjem staršem koncert priredim. Hodil sem po svetu in dobival inspiracijo, da zdaj sem najti, da se vrnem na lokacijo. Kjer pišem rime vsak dan, bit zbudi me in san. Odkrnem zavese, da folk pride na balkon, ta muska baby je za ston. Če ti dolg čas bo, poklič me na fon, poklič me na fon, poklič me na fon. Pokličam jo voda prek Skype-a, yes, delamo komade, stari tale, internet je majka. Majka kreativa te na hajpa. Pa kaj nam druzga preostane, valjda bomo tole sfajtal. Zdaj je cajt, da se unajta. Vsak v svoji karanteni, zdaj le svojo baso lajta. Je kaj pa, fuck, kok je tega cajta. Cajt, hvala Hughu za idejo, da posnamemo ta sajfa. Daj mi fire, da podkuram te bakterije, vam spomen, kaj si umen ali neumen, da si tako zelo pogumen. A si mister ali minister, predsednik vlade ali bistr. Ti boš že preživel hodiče, sem ga navje leo sist. Kaj pa gre, nekaj spremeni, dej nad vse mi boš visu. Narava je poskrbela, ne bo sam več drž kisu. Lah bi izkoristil njenem bistvu karanteno. Ful ne visu na ekranu, držu stran se od kretenov. In bo cool, Vogue sa tool. Ovca se pase, pa sklicuje se na mase. Veda da se, sam misel da vse opase. Drž se zase, reši se kdor se more. Popizditi s revolucijama, kjer so vam fore. Kaj more narest, en glavo skozi knes. Damn the best, kašno je stanje, peace in rest. Koroma virus na okol, postanemo živalce. Zagrizemo v fone, kada so nam zlate palce. Te palce si lahko tisnete noter v svoje zadke. Ker če niste produktivni, niste del te posadke. Če imate vročino, dejte si goro platke. Pa ne delite iz slona še Kamčatke. Shit. Yeah, bivši caj vas Hugh. Ta narava pokaže svoj fight. Whack ass people, bivši caj. Klasik iz neba mi je rekel, da bo tako. Nisem uvrjel se zdaj, če jih zares prišlo. Obrne žepi za kamer pa za polomo. Plastičen radio, meni stereo za mono. Dej čakam, da rata gadno. Kokaroni se psalmo, ko se skrivoje pod palmo. Dihan debeli črve, mislim si nerealno. Parapampa, pararamba, yo. Gledi zdaj rdeč, jaz spim. Maybe skužijem u krog tim tim, aj. JJ Hara, Babylon, Berlin. Gledam ej hrano, kje se vozi kol cin cin. Še en dan, še en dan, si smo Gucci, ej. Bud doma, hangi sam, njuza več ne glej. Če si daj, reše daj svoje misli zej. Deli kar, bi drgač, ampak nisi prej. Men ga cap, pijem vodo, šparam dnar. Zjutri delam busy dan, sako čiru izjiham, ej. Doam ma, wej, karantena kanje. Cela scena, klej, wej, žena strela san, glej. Frejdej, vse u redu, prvu tedno še zdržim. A u drugam tednu, je še kar doma visim. Koliko blek sam speglu, jačka prej u letu dni. Treti tedan, upam, na sestavu. Stanje umiri, a špric, gde mi ta pips, razkužo troke, moram se hit, pomagi mi plis, vsak dan berem več fake novic, noveden i fix, izmankalo maske in rokavic, med tem pa plešo zvlada nam stric. Potrebno, da greste ven, nesi vsak svojo omota. Hvala. Če dobimo se na sunki od zuni, noga ob nogo je zdaj pozdrav, Klemet Guni. Res da boš zamotat, ker vsak svojo puši. Sam najboljš da face, tam imam bko pa ostanem kuči. Danes mi itak mi sedeli dvan, popam vitamin D zraven blond. Posnamem še en banger zraven sam za fun. Ker ne zdaj bom pršu, vam bom boljši kakor sem. Rekl sem lercu, da mi da bagico, bagico, pa da si ume še roke umije. Rekl je, še malo razkužila. Rekl je, da je zdaj jamo na draži, ker so zaprte meje, sama drugo ka prbije. Rekla je, da imam sick flow, yeah. Da se hitr da okužat. Ne morva se dobi, zdaj mi to, kdar ti toka, da ne moraš več razkužat.
da ne moraš več se skužit. Karantena, karantena, ja. Karantena, karantena, ja. Spolne rapa mi to doma. Spolne rapa mi to doma. Ej, šilam na vodila s telefona. Božja roka, neki tko ka maratona. Ej, vsak dan koma. Glava kada polna je betona. Povej ko kilma tale krona. Povej, povej na koga čaka ta imona. Ej, poslušam sebe na repeat. Kaj ne rečem, stari, moram bit odpit. Hiu u kuhni prži tale beat. Znači dan sa čip napade šen hit. Al, spolne raba mi to doma. Spolne raba mi to doma. Ej, šilam na vodila s telefona. Božja roka, neki tko ka maratona. Joj, stari, če mi zaprt, kaj še ni čakam na ček. Nimam razloga da bi na tlek potrt. Vsak dan ubit, bijem no trek i sneg. Delat kar hočem bit počen, ko mine popodne v trek. Čakam uspeh in vrk, lahko grem samo na vrt. Zune zaporu se sve, stajem še vedno ni dvoma. Lepširim si trošil korona. Od doma vokali za iPhone-a, snemam za kariste, moram po tonah. Delam s kolegi še vedno na vezi, šama za rešit, za kano še ma. Nas se to čuje po banjih, seh mesti, ga benge z balkona, ko sam doma.